Или Господ ме гледа у очи, па съм си рекла, о, мой Бог, кай данес се живи. Ма родбия има споручени. Не, закай, на мене нојдо негови жени. Драга дама, туди сама сум за конском стану. Сречна, сплох за Божич, спомним се да нисам у самостану. Ми се променада не спрсти. Забава. Сака дама права ве, да ено е любезен, друго сплетке. И да не ходи се с голубом у бенетке. Мислим да никче на свету ни боль сречен, код кто разгодил се му е закон вечен. Млада дама, не ле тънки, тут на пети сте под струна, а сте ви могуче луна. Не, чепра морда принесло би ми срече, тако всаки код сам јас киробец у празно мече. Вам на живце грил? Не, се код сами прави тебе сте видни сте очим. А вандар, малце се поскусите спростити. In da pace di aula ces, che non è una lubica, teggia. Da ce te ujala, pomen samo da sam iskrena. In da razumeš, da pred seksom zmeraj udari migrena. Lahko tisoč razlag najdeš, si to dobro vem, a tudi vem, da ti veš, kaj je glavni problem. Zajel si se, si napako naredil, na sedu, kad ti ta nik natisla v ledu, kad muha na noju, če bi Če si hodil gospodinjo, si svalil stoletje. Ker na tvoje slabe šale ne smejem se več, se počutam rahno krivo, ampak ne preveč. Sicer res ne vem, kaj si pričakoval, ampak karkoli je bilo, mi iskreno je žal. Zajemil si se, nisi ne prvi in ne zadnji. V zgodovini skoraj vsi tipi na tem izpitu so padli. Dugo si babo, ki ne pospravlja, ne kuha, ka ne misel do 120 leta bit suha. Ka ne bo prijateljca nikoli s tvojo mamo. Doma imaš realnost, ti si gledal reklamo. Zdravljeno si se in sam si si kriv in to reči boš vedel. Dokaj si živ. Fitke vsem, zato ker je dinamično, ker je zabaven in ker je sproščujoče. Hvala. Tudi velik res. Velik res. Bila všeč komedija. Moram reči, izjemno duhovit kabaret z vrhunsko interpretacijo. Obema puncama čestitke. The best. Paladotu in vsem ostalim avtorjem. The best. Ko vam je bila všeč komedija? Čudovito. Zakaj? Za sprostitev enkratna stvar. In presenetili so me obje igravke. Zelo lepo. Kaj vas je pa pritegnilo? Torej vsebina. Vsebina? Vsebina, izredno zanimiva. Ste se kaj nasmejali? Krepko, krepko. Sploh detajli taki, da je škoda.
tako, da je šlo iz detajla v detajl prekitro, da bi se lahko del časa smejal. Je bil dobro prikazan ženski svet in pa moški tudi? No, bom rekel oba dva, sorazmerno. Potem je v tej komediji tudi kaj resnice? V glavnem vse. Kako vam je bila všeč komedija? Na prvo žogo niti ne bi rekla, da je šlo za komedijo. Moj prvi vtis ni bil tak, ampak enkratno prepletanje dveh zelo različnih, pa krati zelo podobnih žensk, takih, kjer se lahko vsaka izmed gledalk najde v eni ali drugi. Tako da bi lahko rekla, da je komedija bila v stopnjah, se je stopnjevala, ne? Bolj ko si šel z njima v zgodbo, v različne obdobja, v različne časovna obdobja, njune izkušnje življenja, bolj je ratvala komedija. Tako da en zaključek te predstave je bolj v tem, da mogoče po življenju še zmeri preresno jemljamo. Potem je po vašem prikazala to stvarno življenje tako ženske kot moškega? Ja, bolj žensko doživljanje sveta kot moškega. Moški so bili bolj sateliti v tej zgodbi, bi rekla, no, ne, da bi kakoli postavila na stran, ampak sta bile v središču Ana Marija in Katarina, tako da in ženski svet, naš ženski svet, ja. Ja, očitno je, da eden brez drugega ne moremo. Stoletja že. Potem smeha ni manjkalo? Ne, ni manjkalo. Hvala. Poročala bi predstavo za to, da te razgiba v razmišljanju, v razpoloženju. Mogoče kaj novega tudi vse vzemo, pa kot sem rekla, da pogledamo na življenje. Mogoče večkem bolj z lahkotne strani, tudi takrat, kadar smo žalostni. Hvala lepa. Odlično, obe sta bile odlične. In kaj vam je bilo všeč? Najbolj o seksu. Kaj je bila odlična? Je pač eno uro, pač, da se malo odmakneš iz celega kaosa in pač priporočam. Tako vprašaj, kako vam je bila všeč komedija? Zakaj pa? Se je dotaknila ženskega sveta? Ja. Kako mi je bila všeč komedija? Zelo v redu. Mislim, da ima veliko resnice, ampak nasmejali smo se vse sami. Vam je bila všeč komedija? Fantastična. Zakaj pa? Tako ti je rekla. Se je dotaknila ženskega sveta? Zelo, zelo globoko. Odlično je bilo. Je bilo kaj res v tej komediji? Ja, zelo veliko.